vidiš ti trapo. Sami lepi na sliki. Je za prvenca za prvenca. Kak je, ki je, je zbor. Ena! Ena bo imela šlok, ne? Spoštovani, na prizorišče prihajajo praporščaki borčevskih, veteranskih in drugih domoljubnih organizacij pod vodstvom Valterja Likarja. Slovesnostjo se ozrimo k spomeniku Nanoške bitke, kjer bodo predstavniki borčevskih in domoljubnih organizacij položili vence. Vence polagajo Združenje borcev NOB Ajdovščina Vipava, Društvo Tigr Primorske in Združenje borcev NOB Izola.
Z minuto molka se poklonimo spominu na vse žrtve vojn. Slava jim. Spoštovane, spoštovani, tudi letos ste zopet pozdravljeni na slovesnosti na Nanosu, v spomin na Nanoško bitko in na ustanovitev Osvobodilne fronte. Posebej lepo pozdravljam slavnostnega govornika Dušana Jelinčiča ter druge častne goste. Na Nanosu se vsako leto zberemo, da obudimo pomen Nanoške bitke, da se spomnimo Pavla Rušta, Janka Premrla Vojka in ostalih pogumnih žrtev za oltar domovine, da tako na Primorski sveti gori počastimo odpor Primorcev proti fašističnemu terorju. K pozdravnemu govoru vabim Sonjo Lukin, podžupanjo občine Vipava. Izvolite. Spoštovani. Vsi lepo pozdravljeni na letošnjem praznovanju na Nanosu, naši gori. Leto za letom so prihajali in prihajamo ljudje od vse povsod, da s toplo besedo in praznično pesmijo obudimo spomin na preteklost in pogledamo v prihodnost, ki se nam odstira. Naša gora Nanos hrani premnoge zgodbe, žalostne in vesele. Vso svojo varnostjo je sprejela naše ljudi v težkih zgodovinskih časih. Z odprtimi rokami nas sprejema tudi danes. Navdušuje nas njena prijaznost, ponuja nam mir in lepoto, delo v gozdu in na pašnikih. Ivan Cankar, mojster naše besede, je napisal: O domovina, ko te je Bog ustvaril, te je blagoslovil z obema rokama in je rekel: Tod bodo živeli veseli ljudje. Skopo je meril lepoto, ko jo je trosil po zemlji. Nazadnje mu je ostalo polno perišče lepote in rasuje jo na vse štiri strani. Res je lepa naša zemlja. Od tu, z Nanosa, se nam odpre pogled na dolino, ki jo je kot mejnik branil v preteklosti in jo varuje tudi danes. Čez kras se pred nami blešči morje. Na severni strani nas mogočno varujejo naše planine. Lepota nas bogati, daje nam samozavest in moč, da ustrajamo na svoji zemlji. Pesnik Oto Župančič je napisal: Svet je lep, a dom je svet. In kje si je ta svetost? V ljudeh, ki nas pozdravijo v gorah, v dolinah, na poljih in vinogradih, na ulicah, na delovnem mestu in to v našem jeziku. Po jeziku smo Slovenci, ki ustrajamo v svojem svetem domu. Slovenska beseda je beseda praznika, petja in uriskanja. Zavedati se moramo, da obstaja preteklost, s katero moramo računati. Ne moramo zgolj tekati za svojimi željami in blagrovati vse obsegajočo sedanjost. Zavedati se moramo tudi, da je na tleh minulega prihodnost teresno lahka. Tudi na praznični dan imajo Sofoklejeve besede: Ne da sovražim, le da ljubim sem na svetu veliko moč. Vesel praznični dan na Nanosu vam želim, čeprav je vreme bolj slabo. Na tem mestu nas bi moral pozdraviti dr. Savin Jogan, predsednik društva Tiger Primorske, ki se je bil primoran opravičiti zaradi zdravstvenih težav. Dovolite, da sama kot podpredsednica društva Tiger Primorske
V imenu društva še enkrat pozdravim vse, ki ste danes tukaj. Mladi imamo eno veliko srečo in to je ta, da vojnih grozot nismo občutili na lastni koži. Smo pa o njih slišali, od naših starih mam in očetov. O njih nam, verjamem, niso pripovedovali zato, da bi nas strašili in dajali razloge za nočne more, čeprav je materiala več kot dovolj. Niti zato ne, da bi do kogarkoli gojili sovraštvo. Menim, da smo te zgodbe poslušali z namenom, da v njih uvidimo globje sporočilo, ki so ga naše stare mame spretno zavile v razno razne zgodbe, včasih tudi malce prirejene, da bi bile našim otroškim ušesom bolj razumljive. Rada bi poudarila en majhen delček tistega, kar so me naučili moji starši, stari starši in med njimi najzaslužnejša moja pranona Ivanka. Vrednote, kot so domoljubje, boj za svobodo in vse tradicije, ki izvirajo iz tega, se ne smejo mešati s politiko. Politika jih skvari, jim uniči vrednost in jih zlorabi za dosego svojih ciljev. Rok Andres, nekdani podpredsednik društva Tiger, je nekoč v enem od svojih govorov poudaril, da je bila organizacija Tiger vedno zanimiva za najrazličnejše interpretacije, politične koreografije in poskuse, da bi se junaško, tigrovsko zgodbo priličilo interesnim skupinam. Tiger ni bil interesna skupina. Združeval je svobodomiselne rodoljube, ne glede na njihov družbeni položaj ali politično pripadnost. Ni terjal članske izkaznice in plačane članarine. Niti obleka jim ni bila pomembna. Štelo je le eno. Čista in popolna domoljubna zavest. Zavest, da je domovina največ, kar imamo skupnega. Da je dom tisto, za kar se splača boriti. Naj vsem, ki vas skrbi za mlade in za prihodnost, povem, da smo mladi, ki smo od vaših pripovedovanj in vaših izkušenj nekaj odnesli. Nekaj, kar se ne da naučiti v šolah. Nekaj, kar bo ostalo. In to bomo gojili in prenašali na zanamce. Naj tudi jaz zaključim z besedami Antigone, ki je dejala. Ne da sovražim, da ljubim sem na svetu. V imenu društva Tiger Primorske vam želim lep praznični dan. Hvala lepa za besede. Sedaj pa k pesmi znova vabim moški pevski zbor Srečko Kosovel iz Ajdovščine. Slišali smo jih že na začetku, sedaj nam pa bodo zopet odpeli nekaj. Eno devo ne bom ljubil, eno devo ne bom ljubil, in vedno zvest postal. Druge nikdar ne bom snubil, nikdar drugi srca dal. Druge nikdar ne bom snubil, nikdar drugi srca dal. Lepše ni v okrogu zemlje, lepše ni v okrogu zemlje, mila ljubav je. Dajo zlati zor objemlje, da smehlja se ji nebo. Dajo zlati zor objemlje, da smehlja se ji nebo. Ljuba moja je Slovenija, jaz pa slame zvist sem si. Ljuba moja je Slovenija, jaz pa slame zvist sem si.
Zboru najlepša hvala. Poleg občine Vipava je organizator današnje slovesnosti tudi Ajdovsko-Vipavska borčevska organizacija. Zato prosim njenega predsednika Boža Novaka za nagovor. Spoštovani, naj iz tega mesta pozdravim najprej domačo podpredsednico oziroma podžupanjo občine Vipava. Pozdravim župana Ajdovščine. Gledam pa, ne opazim drugih. Potem pozdravljam moje spoštovane kolege. Pozdravljam tudi državnega sekretarja v Ministrstvu za obrambo Miloša Bizjaka. Predstavnike veteranskih organizacij, veterano vojne za Slovenijo. Pozdravljam predsednike, kolege iz Idrije, Izole, Komna in verjetno še kje kdo, ki se nekje prikril in ga nisem opazil. Zelo, zelo pa pozdravljam našega današnjega govornika. To je tovariša Dušana Jelinčiča iz Trsta. To je naš rojak. Kaj več bo povedala Manuela kasneje in seveda soprogo njegovo. Nanos je za nas Primorce Sveta Gora. To je bilo že rečeno. To je bil v preteklosti in to je tudi danes, kjer je prizorišče zelo pomembnih zgodovinskih dogodkov. Na njej so se kmalo po italijanski zasedbi Primorske začeli zbirati domoljubi, katerih osnovni cilj je bil upreti se fašizmu, ki nam ga je na Primorsko prinesla italijanska zasedba po prvi svetovni vojni. Vemo, da mir ni dolgo trajal. Evropa je ponovno zaječala pod vojaškim terorijem. Tokrat po taktu nove imperialistične ideologije Nemčije in Italije, kmalu so njihove enote začele nemoteno korakati po Evropi, ne da bi okusile pravi odpor in boje. Na Primorskem je na domovih ostalo le malo mladih moških, kajti kmalu so vsi postali vojaški obvezniki, ker jih italijanska kraljeva fašistična vojska zelo potrebovala. Tako je začetek vseslovenskega odpora proti nacifašizmu ostalo le malo ustreznega kadra za ustanavljanje partizanskih enot. Nekaj več upanja so prinesli prvi prihodi fantov, vojakov italijanske kraljeve vojske na redne dopuste. Mnogi se namreč niso vračali v enote, temveč so odhajali v gostove, v partizane. Italijanske zasedbene enote so bile na začetku sestavljene večini le iz policijskih enot, karabinjerjev, vojakov je bilo dotedaj še malo. Bilo je leto 42. Kot strela z jasnega neba je na poveljstvo italijanske vojske prispel podatek obveščevalnih služb, da se na Nanosu nahajajo skupina oboroženih oseb. In na Nanosu so se dejansko nahajale tri partizanske čete. Prvi je poveljeval Mileš Pacapan Igor, drugi Martin Rudi Grajf, tretji pa Janko Premrl Vojko. Partizanov je bilo vsega skupaj le 54. Poveljstvo italijanske vojske je sprejelo odločitev, da bodo dne 18. aprila leta 42 o 5:30 izvršili napad na skupino oboroženih oseb, banditov na Nanosu. V obkolitvi skupine partizanov je sodelovalo 1456 karabinjerjev, alpincev, bersaljerjev, zbranih iz različnih krajev po Julijski krajini. To so podatki iz italijanskih arhivov. Poveljniki teh treh partizanskih čet pa so verjetno vedeli, da so sovražniku ovadeni in da nanje pripravljen napad. Da bo nanje pripravil napad. To potrjujejo ravno zapisi iz arhivov italijanske vojske. Dne 18. aprila je bilo slabo vreme, celo slabše od današnjega. In gosta megla je bila, deževalo je. Vreme kot nalašč za napadalca,
saj mi je omogočilo prikrit dostop do skupine partizanov. S tesno obkolitvijo so partizanov zmanjšali možnost umika. Že od samega začetka partizani niso imeli velikih možnosti za uspešen izid popada. Vendar so se zavedali, da morajo svojim odporom dokazati, da se je zoper fašistični teror začela buditi tudi Primorska. V neposrednem napadu na partizane je bilo udeleženih okoli 800 italijanskih vojakov in policistov. Enote za blokado so prihajale številnih smeri tudi okoli, razporejene okoli Nanoške planote. Prva skupina vojakov je prišla v stik s partizani že okoli 8 ure. Kmalu zatem se je začel srdit spopad. Boji so trajali vse do poznega popodneva. Maloštevilni partizani so bili že dopoldan osamljeni po četah. Bili so brez enotnega poveljstva in brez ustreznih medsebojnih povezav. Prvi skupini je poveljeval Mile Špacapan Igor, drugi Martin Rudi Grejf, ki je v začetku poveljeval vsem enotam. Ta skupina je imela dve strojnici, ki sta bili v rokah izrednih hrabrih borcev, Pavla Rušta in Antona Vičiča. Do poznega popodneva italijanski vojaki niso mogli doživega. Šele ko jim je začelo primanjkovati streliva, sta postala ranljiva. Prvi je padel Anton Vičič, do njegovo mesto je stopil njegov brat Franc, ki je bil že ranjen. Vendar je v boju ustrajal in dokler je imel streljivo. Komu je slednjega zmanjkalo, so hudo ranjenega zajeli italijanski vojaki. Prav tako so zajeli Pavla Rušta, ki je imel ranjeno desno ramo, levo roko pa odstreljeno nad Komovcem. Tretji skupini je poveljeval Janko Primorovojko, ki je bil na Nanosu kot doma. Njegova skupina je branila vrh grebena, na katerem se nahaja spominsko obeležje. Po predhodnem dogovoru so določili čas in način, po katerem se bodo ravnali ob preboju iz obroča. Za zbirno mesto je bilo dogovorjeno mesto pod Sinim vrhom. Vojkova skupina je prva prebila sovražnikov obroč, za njim so se z veliko težavo prebivali še drugi. Med prebojem so utrpeli velikanske izgube. Padlo je 10 partizanov in naj se jih spomnimo, to so bili Miho Puntar iz Proseka, Ivan Sancinjovo iz Doline, Anton Vičič iz Neverk, Leopold Pupis iz Košane, Ivan Kreševič iz Topolca, Ivan Štenberger iz Male Bukovice, Jože Dolenc iz Črmelic, Anton Kavčič in Anton Kete iz Pivke ter Anton Fatur iz Prema. Posebno vojaško sodišče v Rimu je istega leta začelo soditi devetim od njim, to so bili Anton Bele iz Savine, Vičič Franc iz Košane, Ivan Čekada iz Male Bukovice, Pavel Ruš z Gradišče pri Vipavi, Viljam Dolgan iz Topolca, Leopold Frank iz Kilovč, Jože Hreščak in Karel Kaluža iz Nove Sušce, Franc Srebot iz Hrastja pri Pivki. Na procesu so bili obsojeni na smrt z ustrelitvijo. Ustreljeni so bili 26. junija leta 1942 v Trdnjavi, Forte Braveta v Rimu. Ranjena in zajeta sta bila dva borca, Ivan Žorž Janko iz Lož, ki je zaradi hudih ran v goriških zaporih umrl. Alojz Vrečar Milan iz Rožne doline v Ljubljani, ki je bil zaradi mladoletnosti obsojen na 30 let strogega zapora. V odsotnosti je bil na smrt obsojen tudi Janko Primorovojko. Do konca vojne je padlo še 20 nanoških udeležencev bitke. Te nabi našteval, bom prihranimo to za prihodnje leto. Od udeležencev nanoške bitke je vojno preživelo le 11 borcev. Ti so bili Anton Premc Dušan iz Jesena pri Bistrici in drugi. Nanoška bitka je pomenila klic Primorcem k uporu. Do nje so slišali širom po svetu in doma. Celo italijanski časopisi so o tem pisali. Sicer so zatrdjevali, da so uničili vse partizane, da je njihova vojska v Kali zatrla upor in da v Rimu sodijo le tistim, ki so bitko preživeli.
Po teh dogodkih upora primorcev ni bilo več mogoče zaustaviti. Ne z mučenjem, ne s streljanjem talcev, niti s požiganjem vasine. Kajti val upora je porušil vse ovire. Zato je naša dolžnost, za se teh zgodovinskih dogodkov zavedamo in spominjamo. Primorski narod tudi ni čakal na prihod svobode, temveč jo izboril. Brez narodno-svobodilnega boja Primorska ne bi bila svobodna. Zato težko razumemo, zakaj se politiki prepirajo o tem, ali je bila po premirju Primorska vrnjena ali priključena k matični domovini. Nekaj je vendar jasno in to je, da je bila odločitev o tem, kaj se bo zgodilo s Primorsko, sprejeta že na ustanovnem odboru Osvobodilne fronte, kjer je v programu zapisano, da je obvezna osvoboditev in združitev razkosanega slovenskega naroda, vključno s koroškimi in primorskimi Slovenci. Ta obveza je bila potrjena kasneje na Kočevskem zboru in nato še na zasedanju Avnoja v Jajcu. V vseh dokumentih je torej zapisano, da bo po vojni Primorska priključena k matični domovini. Hvala, če ste danes tukaj in vidimo se prihodnje leto. Zahvaljujem se gospodu Novaku za besede. Nadaljujemo pa zopet z glasbo v izvedbi Orkestra Slovenske vojske. Praznične besede za današnjo slovesnost je pripravil Dušan Jelinčič, pisatelj, novinar in alpinist iz Trsta. Izvolite. Spoštovani gospe in gospodje, tovarišice in tovariši, primorke in primorci. So bitke in bitke, so oboroženi spopadi, ki ne pustijo sledu in so tisti, ki so prelomni. Večdnevna bitka na Nanoški planoti med fašističnim agresorjem in partizansko vojsko je bila prelomna. O njenem poteku so vsakodnevno poročali Benitu Mussoliniju, ki se najprej čudil, potem pa besnel, ker 800 napadalcev ni moglo po hitrem postopku streti upora 50 partizanov. Najbolj pa ga je bolelo, da so imeli partizani brezpogojno podporo domačinov. Že res, da je v obdobju med 16. in 26. aprilom 1942 obležalo 10 partizanov, drugih 9 pa je bilo 2 meseca kasneje, kot smo slišali, ustreljenih v rimski utrdbi Forte Braveta in da je bila bitka naposled izgubljena, a le bitka. Danes natanko vemo, kaj se je tada zgodilo, a vendar se še ne moremo načuditi domovinski strasti naših ljudi.
Tudi italijanski zgodovinari so si enotni v trditvi, da se je z bitko na Nanosu na Primorskem, pa tudi po vsej Furlaniji in Julijski krajini, začela organizirana narodno-osvobodilna borba na tem območju in so se fašisti zavedali, s kom imajo opraviti. Zgodovina je tako ustvarila slovenske Termopile, kjer je pred 2500 leti špartanski kralj Leonidas s svojimi 300 vojaki do smrti branil svoj brezupni položaj proti perzijskemu okupatorju, kralju Ksersku Velikemu. Že res, da je slednji naposled prodrl in uničil Atene in postal šiv po Peloponezu, a vsi vemo, da je bil na koncu poražen, ker usoda okupatorjev je vselej neizogibna. Naši domoljubi so se na Nanosu borili za svoj jezik, za svoje dostojanstvo. Niso imeli nobenih ideoloških smernic ali napotkov, temveč le eno vodilo. Domoljubje. Njihova prva beseda je bila slovenska, njihova zadnja prav tako. Mati, oče, brat, zaročenka. Ne umreš za nekaj, v kar ne globoko verjameš. Jezik pa je najgloblji odraz najplemenitejšega, kar imamo v sebi. Duše, srca, ljubezni, iskanja lepote in naše lastne biti. Nanos je za Primorsko to, kar je za Slovenijo Triglav. Tu je bila septembra leta 1927 ustanovljena prva tajna protifašistična organizacija v Evropi, TIGR. Tu se je odvijala ta prelomna bitka za obstoj naroda in tu je naposled, februarja leta 1944, nastala primorska himna Ustajenje Primorske. Jasno taka naprezenja majhnih narodov, ki naj bi jim zgodovina dodelila pečat nezgodovinskosti, ne morajo mimo reakcije tistih, ki so številčno večji in se zato čutijo močnejši in vsemogočne. Naš slavni stoletnik, tržaški pisatelj Boris Pahor, je bil za svoje izjave o suverenosti slovenskega naroda večkrat obtožen nacionalizma. Na te napade je vselej umirjen odgovoril z besedami filozofa Bertranda Russella, da ga ima, ki ga ima na nočni omarici, da ne smemo mešati nacionalizma z narodnim čutom in spoštovanjem jezikovne tradicije in identitete. Živimo v pestrih, a ne jasnih časih. Znameniti sociolog Zygmunt Bauman bi rekel tekočih, kjer se vrednote pojavljajo in brišijo z bliskovito naglico. In tako se zgodi, da se leta 2019 še pojavljajo ozemeljske težnje po pridobivanju tujega teritorija in da zrak zasmrajajo ekspanzionistična gesla. Kaj naj sploh še dodam ob temačnem kriku, naj živita italijanska Istra in italijanska Dalmacija, predsednika Evropskega parlamenta Antonija Tajanja iz Rima pred svojim obozovici. Naj ponovim le, da je tisto, kar je rekel, izredno huda izjava in za nas poniževalna in nesprejemljiva, ker ni niti posebno prikrita ustrahovalna. Osebno ne verjamem v naivnost ali nerodnost, ker vemo, da se zgodovina ponavlja. Grožnja je grožnja. A to za nas Primorce... A to za nas Primorce ni problem, ker se v takem primeru tudi tigrovstvo lahko ponovi. Upira se mi govoriti o Tajaniju. On je to izjavil natanko tempirano v času, ko so po italijanski državni televiziji predvajali nepošteni in pristranski film Red Land, Rosso Istria, v katerem so fašistični okupatori in krvniki v Istri medvojno prikazani kot nedolžne žrtve partizanskega nasilja. A najhuje je to, da so nekateri politični krogi v Sloveniji podprli film z izjavo, da zdaj končno prihaja na dan rdeči teror in tako naposled odvrgli masko. Kot da bi nekateri že začeli z vajami za morebitno bodočo kolaboracijo. Ob tem bi citiral besede... Ob tem bi citiral besede znamenitega maroškega pisatelja Taharija Ben Jeluma, ki je zapisal, da vojne nastajajo iz gospodarskih razlogov, a tudi iz prepričanja, da je narod več vreden od drugega, ali pa je že dovolj, da je samo večji. Zgodovinski revizionizem in ozemeljske zahteve so le logična posledica,
napoved kolaboracije pa tudi. Ampak le malo po tej piromanski Trabjanjevi izjavi je slednja dobila mlade. Dežela Furlanije Julijske krajine namreč odobrila resolucijo o med in povojnem slovenskem in hrvaškem genocidu nad italijansko skupnostjo v Istri. Do tega smo torej prišli, da lahko politična ustanova odloča na mesto zgodovinarjev, znanstvenikov, izvedencev. Vse tako lahko odobriš tudi resolucijo, da je zemlja ravna, pa tudi dokazov ni potreba. Na tako perverzno logiko je treba odločno reagirati in ne le s klečeplazno bojaznijo in cincajočimi mislimi, ker gre brez dostojanstva življenje mimo nas. In s tem v zvezi bi lahko mi marsikaj upravičeno zahtevali od sosedov. Fašistični krvnik Gaetano Colotti, ki je vodil posebni policijski inšpektorat za javno varnost v Trstu, je svojo bando, tako se je sama imenovala, pod nacistično okupacijo ustrahoval, mučil in sistematično moril po deželi Furlanije Julijski krajini. Pod njegovimi kremplji so bili v tržaški vili triste, mučeni mnogi Slovenci iz Tržaškega, Goriškega in Krasa. A Colottija italijanska država leta 1954 postumno nagradila z odličjem za zasluge za narod in tista nagrada kljub mnogim ogorčenim pozivom še ni bila preklicana. Sicer pa vsi poznamo preko 100 strani debelo knjižico z govornim naslovom Zgodovinsko-italijanske odnosi ob meji 1880-1956, ki so ga 8 let skupno soustvarili najuglednejši slovenski in italijanski zgodovinari in je bila objavljena že leta 2000. Slovenija jo je navdušno sprejela, Italija pa jo dosledno zavrača. Zakaj? Morda vsebuje zanjo boleče ugotovitve, s katerimi se noče soočiti. Kdo je bil okupator in kdo napaden, kdo krvnik in kdo žrtev. Vrnimo se na prelepo planoto, kjer se zdaj nahajamo, Nanos. Antifašistično delovanje se na Primorskem pred in med vojno uveljavilo plebiscitarno, tudi duhovniki so podprli narodno-osvobodilne ideale, narodna izdaja tu ni prodrla, razen pri redkih izjemah. Ker žal nismo vsi enaki, so tisti, ki so tavali od zapora do zapora, izgubili življenje v boju kot recimo nanoški junaki ali pa bili ustreljeni na kraški gmajmi in tisti, ki so se znašli na seznamu fašističnih sodelavcev. Zorko Jelinčič, moj oče, eden od nanoških ustanoviteljev Tigra, recimo piše v svojih spominih z naslovom Pod svinčenim nebom, kako so se morali v domači vasi na Cerkljanskem izogibati fašističnega ovaduha, ki je svoj umazani posel opravljal zaradi občutka manjvrednosti, torej izdaja zaradi majeve psihe in ohranitve ekonomskih privilegijev in ne iz ideoloških ali celo verskih razlogov, kot danes trdijo tisti, ki hočejo usporejati revolucijo s partizanskim gibanjem in tako brisati ideale narodno-osvobodilnega boja. A nihče ne bo spremenil Primorske v polje sovraštva. Mimo grede, moji očeta so zaprli v zapor leta 1930 in je šel iz njega leta 1943. Mimo grede. Vse bolj se upravičeno govori o ogroženosti Slovenije. Nisem med tistimi, ki te trditve podcenjuje, a se tudi te grožen ne bojim. Toda vseeno moramo biti vsele na preži. Le eno me resnično straši, vzdušje, ki se iz tega poraja. Če živiš v lastni hiši v miru sosedi, si tudi ti mirnejši in živiš bolje. Strinjam se s tistimi, ki pravijo, da postajamo vse bolj egoistični. Populisti imajo vse več vpliva širom po Evropi. Masi, ki je celo vladajo, kot v Italiji, kjer pa morajo stalno podžigati ogen sovraštva, če se hočejo ohraniti na oblasti. In ta perverzna logika hoče uvesti logiko hladne vojne, logiko zidov. Ne nasedajmo na to past, edino vodilo mora biti logika dostojanstva in človečnosti. Natanko kot v prvih letih našega dostojanstva, takoj po osvoboditvi, nas mora tudi tokrat voditi geslo. Tujega nočemo, svojega ne damo.
To logiko morajo voditi diplomati in ne brezvestni požigalci. Italija, Mačarska, Hrvaška, le kaj so jim storili? Ob naslovnici v nekem slovenskem tedniku je suverena država Mačarska postavljala arogantne zahteve suvereni državi Slovenije in nam v bistvu grozila, sosed sosedu. A ne storiš tega, če nimaš močne zaslombe. Očitno imajo verbalni agresori podpore v Sloveniji sami, trojanskega konja v srčju države, prodirajoči grabežljivi kapital, ki nam žre dostojanstvo in pokončnost. Ponavlja se stari vzorec, kot se ponavlja zgodovina. Pomislimo le, kdo je leta 1941 udaril po nas. Sicer pa razlag ni treba iskati daleč. Eden od najžlahtnejših primorskih književnikov, če bi bil nanos samo malo višji, bi videli njegov rojstni kraj, Srečko Kosovelj, je v integralih preroško zapisal razlago bodočih dogodkov, ko je v poeziji rodovnik trpko zapel. Sužen, sužen hlapec, sužen Hlapčević Klapec, sužen Sužnjević Klapčević ponižni, sužen drugi, sužen Ponižnević tretji, Hlapčević četrti, Janez Ponižniš strahopetni vele potezni. Moralna dekadenca temelji na potvarjanju resnice in na laži. Tako se lahko zgodi, da se v slovenskem parlamentu javno pokaže očitno grobo ponareno sliko enega največjih osebnosti slovenske sodobne svetovne zgodovine, Ernesta Che Guevare, ki naj bi streljal nedolžne ljudi. Zakaj omenjam ta pravzaprav droben dogodek? Ker se iz majhnih laži porajajo velike, saj so majhne neresnice, ki se razvraščajo kot plaz, le generalka pred vse bolj brezobzirnim potvarjanjem zgodovine. In pri tem me resnično straši, da smo izgubili sposobnost za ogorčenje in za zgražanje, ker nam je zmanjkala srčna kultura. Tako se ne zgražamo več, temveč le odmahujemo z roko, ko nekaterim še noče biti jasno, da če bi zmagali okupatorji, bi v današnji nesamostojni in nesuvereni državi Sloveniji govorili italijansko, nemško in mađarsko. In ne zgražamo se več, ko se vse bolj blati narodno-osvobodilni boj, kot da so vse vrednote prevrednotene in izlite v greznico in kot da še ni jasno, iz katerega boja je nastala naša država. In se niti ne zgražamo več, ko se vse bolj nizajo laži na račun zadnjih med zadnjimi, priseljenci. Pravijo, da so ona smrtna grožnja Evropi in zato tudi Sloveniji. Kašna laž. Smrtna grožnja Evrope niso migranti, temveč pomankanje integracijskih politik za sinove priseljencev. Mi pa delamo čisto obratno, postavljamo zidove. Najnižja sorta populistov, Trump, Le Penova, Orban, Salvini in njim podobni, si z demagoškimi gesti prisvajajo oblast. Rasizem, sovraštvo, ignoranca so zmagovite postavke in laži, laži, laži. Da priseljenci prinašajo bolezni, nasilje, terorizem. Ne, terorizem prinaša vse nekaj druge. Mi pa se smešimo s postavljanjem tako imenovanih tehničnih ovir. Kako milo povedano, kot da bi šlo za atletsko tekmo. A prav domačini so pri tehnično ovirani meji na Kolpi med Slovenijo in Hrvaško zahtevali odstranitev teh žičnih pregrad. Torej tisti, zaradi katerih naj bi jih pretežno postavljali. Vsaj ta žični spomenik naj odstranijo, ta spomenik naše sramote. Tudi v Sloveniji se mnogi divi zaganjajo proti zadnji med zadnjimi migranti. Včeraj smo se proti izbrisanim, potem še furje, jutri pa se bomo proti novemu sovražniku, ki ga bomo ustvarili, da preusmirimo pozornost od resničnih problemov. A meje in pregrade postavljajo ljudje s šibkim dostojanstvom. In iz te šibkosti se rojeva nova ignoranca, ki neti sovraštvo, ob tem pa pozabljamo, da je edino resnično vodilo človeštva humanitarnost. Človek ima toliko, kolikor daje. Veste, kdo je bil dolgo najbolj znan Italijan širom po svetu, dokler v tem zadnjem letu, dokler ga nista prehitela, a z negativnim predznakom Salvini in Italijani? Mimo Lucano, to je župan mesteca Riace v Kalabriji na jugu Italije,
ki ni več znano le po odlično ohranjenih bronastih kipih grških bojevnikov, ampak predvsem po tako imenovanem modelu Rijače. Gre za učinkovit imigracijski načrt za pribežnike iz Afrike in Azije, ki so umirajoče mestece svojo delavnostjo spremenili v dinamičen in privlačen kraj, ki je celo postopoma bogatel. A temna oblast tega ni mogla dopustiti in je divje udarila po njem. Enostavno so ga aretirali zaradi prevelike humanosti, češ da je kombiniral poroko, s katerim naj bi rešil nekega nesrečneža pred izgonom. Izkazalo se jasno za laž, Lucano pa je še vedno v izgnanstvu. Živahno mestece v Kalabriji pa je ob prisilni odsotnosti župana in po odstranitvi migrantov po ukazu notranjega ministrstva spet začelo umirati. Oglasil se je prav pred nekaj dnevi tudi papež Frančišek, ki je svoj tradicionalni križev pot okrog rimskega koloseja posvetil migrantom in oskrunjenim otrokom. Še je torej upanje za človeštvo, pa čeprav se je poglavar katoliške cerkve samo držal najpreprostejših načel krščanstva. Bolni smo od sovraštva, bodimo bolni od ljubezni. Veliko potujem po svetu, pravkar sem se vrnil iz Krakova. Bil sem v Auschwitzu. Ta romanja imam kot dolžnost za ohranjanje čisto osebnega zgodovinskega spomina. V kraju grozote 100.000 živih bitih spremenjenih v pepel je pastor Martin Neumauer, ki je bil interniran v tem nacističnem koncentracijskem taborišču, zapisal. Najprej so prišli po komuniste, ker nisem bil komunist, sem bil tiho. Potem so prišli po sindikaliste, ker nisem bil sindikalist, sem bil tiho. Na to so prišli po jude, ker nisem bil jud, sem bil tiho. Na koncu so prišli po me in takrat ni bi bilo več nikogar, ki bi se oglasil. V okviru teh roman pa sem lani obiskal Hirošimo. Bal sem se, kaj bom tam dobil. Bo mora biti to japonsko mesto še vedno odeto v neizbrisno tančico smrti, ki se je ne more otresti, ko pa je bilo ob atomski bombi zravnano zemljo. In veste, na kaj sem na tam naletel? Na najlepše mesto na svetu, v soucvetju, parkih, svetlobi in veselju. Ljudje so izbrali življenje in ne smrt. Po najtemnejši noči so pozabili smrtne zamire in na smrt samo, ter brez uradnih in neuradnih sprav stopili na skupno sončno pot. In kot v času nanoških borcev nas bo tudi zdaj lahko rešila le narodova osveta, danes bi rekli kultura, ki je naše edino sprejemljivo maščevanje za prestano gorje. Ker kultura pomeni tudi spomin. Danes je v Sloveniji dan upora proti okupatorju, v Italiji pa je bil prevčerajšnjem dan osvoboditve. Nekateri se nam cinično smejo, ko pa še vedno ustrajamo, pred obeleži padlih in nam žugajo, kaj še naj že enkrat nehamo s proslavami, spomeniki, spominskimi pohodi. In prav danes moramo še toliko bolj ustrajati v naši drži, ko je zrak moten in nebo brez barve. Sicer pa proti vsakemu populizmu, ko je ljudem enkrat dovolj, nastopi vselej reakcija. Tako se več italijanskih šol prav v zadnjih letih odhaja z vlakom spomina v Auschwitz z resnično radovednostjo v srcu. Kot reakcija proti porajanju novega fašizma, vse bolj žolčnega rasizma in moralne dekadence. Ali proti nezaslišanim trditvam italijanskega notranjega ministra, ki je prav pri včerajšnjem rekel, da je praznovanje 25. aprila, to se pravi dan osvoboditve v Italiji, le derbi med komunisti in fašisti, ki ga sploh ne zanima. Zdaj celo vse prepogosteje berem o skrunitvah partizanskih spomenikov. Prvo, na kar sem pomislil ob tem je, da se mi skrunitelji smilijo, ker človek, ki to počenja, je nesrečen človek. Kdo ne spoštuje drugih, ne zna spoštovati niti sebe. Potem se vprašal, kakšen načrt stoji za tem, kakšno vzdušje hočejo skrunitelji ustvariti in zakaj. Jasno iskanje konflikta, napetosti, odkritega spopada. A to iz zgodovine že poznamo in se ni nikoli končalo dobro za izzivalce, ker se je netenje sovraštva vedno izkazalo za bumerang.
Saj so že izvali reakcijo, spomeniki, spomenike, ki se mi žal tudi mi pozavestno odtegujemo zaradi časa, ki mineva, saj sprejemamo kot naravno danost in ne kot nekaj, kar je treba v duši obnavljati vsak dan, so nam zdaj toliko bolj spet prirasli k srcu in prav skrunilci nas opozarjajo, kaj nam pomenijo. Sicer pa smo imeli generalko v Italiji ob dnevu osvoboditve, pred dvema dnevoma. Tudi tam so množično skrunili spomenike. Rezultat, kakšen je bil, še nikoli ni šlo na ulico toliko ljudi, da bi z geslom edini tujci v tej državi so fašisti in rasisti branili ideali svobode, ki jih spomeniki predstavljajo. Za trenutek se pomudim v najbližji preteklosti. Natanko pred tremi dnevi se na predvečer dneva osvoboditve z znanima tržaškima pisateljima Paolom Rumicem in Nivijem Sirovićem v dolini Glinščice v imenu krajevnih dveh italijanskih in enega slovenskega planinskega društva položil venec za skupni spomin na vse alpiniste, tako slovenske kot italijanske, ki so padli za svobodo na tem območju. Problem je bil, kako zapisati, ne da bi razdražili tržaške javnosti, da so bili med vodilnimi, med vojnimi tržaškimi alpinisti tudi Tigrovca, Franjo Marušič in Ferdo Bidavec, ki sta bila ustreljena v Ozovici septembra leta 30 in sta za italijansko državo še vedno terorista, ta decembra leta 1941 na drugem tržaškem procesu obsojeni in na to ustreljeni Pinko Tomažič. Jasno, zame ni bilo problema, imena so morala biti zapisana in konec. Opravili smo našo dolžnost in ponosno smo jih zlatimi črkami uvrstili v skupni seznam padlih za svobodo, ker je resnica samo ena. Jasno je potem nastal vihar, ampak to se nas ne tiče. In prav konec lanskega leta so potomci ustreljenih v Bazovici stopili do slovenskih oblasti, ter jih prosili, naj po tolikih desetletjih zahtevajo od italijanske oblasti njihovo sodno rehabilitacijo. Niso naleteli na jasne odgovore, prej nacincenje in negotovost. In smo spet pri dostojanstvu nekega naroda, ker pokončnost ni samoumevna in hrtenica večkrat majava. Tako sem moral tudi osebno v italijanski Wikipediji spremeniti geslo mojega očeta Zorka Jelinčiča, češ da je bil eden od ustanoviteljev teroristične, tako piše, teroristične organizacije Tiger. Še dobro, da mi je bilo to dovoljeno, sicer bi vsekakor šel do dna. A ta ni bila potrebna, ker še vedno obstaja zdrava pamet in intelektualna poštenost. Vrnimo se torej k enostavnosti, pristnosti in prijaznim odnosom, ter pustimo se sedaj za seboj tisto, kar nas ločuje in sprejmimo vse tisto, kar nas združuje. In tega je veliko. Združuje nas človeštvo, človečanstvo, življenje samo. In na tem drvečem vlaku, bohotno navskrižnih informacij, vedno v kratkem stiku med seboj, se ustavimo in pomislimo, kaj je dobro in kaj je slabo, ker nam ta percepcija večkrat uhaja. In bomo videli, da smo vsi bratje na tem bliskovito kratki poti, ki se imenuje življenje. In čisto za konec se vrnem k preroku primorske zemlje Srečku Kosovedu, ki nas v integralih tako poziva. Kličem vas, uporniki zemlje in ognja, bratje nevihte in bratje viharja. Kličem vas, bratje vesoljne ljubezni. Spoštovani gospod Jelinčič, najlepša hvala za besede. Nadaljujemo z recitacijo, ki jo bo izvedel kolega Nejc, član kluba Mladih Tiger. Program pa bo zaokrožil mladi pevec iz Morskega pri kanalu Alex Pavlin. Hod viharnik vr gora, naša je slovenska pesem, veje šir.
širi do neba. Korenine do srca, ponosno vrgo rastoji, dolino pod seboj strmi. Noben vihar ga ne podre, nobena strela ne požge. Zagrne večkrat ga megla, a sonce znova moč mu da. V pesmi naša je mladost, v njej je naš ponos. Orkester Slovenske vojske pod vodstvom dirigenta Gregorja Vidmarja in moški pevski zbor Srečko Kosovel pod vodstvom dirigentke Eljane Humar sta pripravljena na zadnje dejanje današnje spominske slovesnosti na Nanosu. V imenu organizatorja se najlepše zahvaljujem zboru, orkestru, Nejcu ter Aleksu pri oblikovanju umetniškega programa. Hvala pripadnikom Slovenske garde, praporščakom borčevskih in domoljubnih organizacij, hvala vipavskim gasilcem za red na prizorišču in hvala pohodnikom Nanos Triglav, ki se letos podajajo že 15-tič na pot. Hvala govornikom za pomenljive besede in seveda hvala vam, ki ste se udeležili slovesnosti. Predno zaključimo, pa vas vabimo, da se po končanem programu zadržite na tem svežem zraku, ter ob odhodu ohranite strpnost. Prireditev sklepamo s soncem in z ustajenjem Primorske. Pesem bosta izvedla moški pevski zbor Srečko Kosovel v kombinaciji z orkestrom Slovenske vojske. Vidimo se zopet prihodnje leto, do takrat pa smrt fašizmu. Thank you.
bojišče zapuščajo praporščaki borčevskih organizacij.